Gospa Kliber. Hvala, predsednik, za besedo. V tej dvorani stalno ponavljajo, da je večletni finančni okvir instrument za pogon rasti, zaposlovanje in investicij v Evropski uniji. Jaz se žal z manjšim proračunom ne morem strinjati in ga ne podpiram. Vendar verjamem, da je v teh časih to tudi največ, kar smo lahko dosegli. Računam namreč na velik multiplikacijski efekt, ki ga imajo v bistvu evropska sredstva pri vseh projektih, ki so financirani iz evropskega denarja. Povečanja prožnost in prenosa sredstev med leti in med programskimi podstavkami nam bo v prihodnje, po mojem, dovolilo učinkovitejšo izrabo evropskih sredstev. Bi pa res želela vso svojo podporo dati ustanovljenemu skladu za brezposelnost mladih, predvsem iz enega vidika, ker verjamem, da smo končno ugotovili, da je brezposelnost mladih ne samo problem posameznih držav članic, ampak evropski problem, kjer potrebujemo evropska sredstva, evropski denar. Hvala. Hvala. Gospod Morganti. Grazie, presidente. Najlepša hvala, gospod predsednik. Tukaj so številke in vsote, ki si jih lahko tolmačimo tako ali drugače. Ampak